Sabe Republike Slovenije, ter četrte točke 7. in 10. člena Zakona o odlikovanjih Republike Slovenije je predsednik Republike izdal ukaz o podelitvi reda za zasluge imenu Jerebicu za požrtvovalno in uspešno delo pri uresničevanju človekoljubnega poslanstva slovenske Karitas. Imen Jerebič je socialni delavec, humanist in človekoljub, ki opravlja ključne naloge v slovenski Karitas vse od njenega nastanka. Sooblikoval je vrednotne temelje te organizacije ter njene cilje in poslanstvo, ki zadeva tudi človekovo duhovnost ter njegov miselni svet. Prva zapoved, ki jo je zvesto izpolnjeval, je bila varovanje človekovega dostojanstva, njegove enkratnosti in celovitosti. Potrpežljivo je gradil organiziranost osrednjega urada ter bedel nad razporeditvijo regionalnih škofijskih Karitas in sestavo socialnih zavodov. Danes se v slovenski Karitas prepletajo številne dejavnosti. Odlikujejo trdna organizacija z dobro delujočim osrednjim jedrom in učinkovito mrežo predanih prostovoljcev, ki so temelji nosilci dejavnosti. V 20 letih je nastalo več kot 430 lokalnih enot Karitas z 11.000 dejavnimi prostovoljci in zavodi, ki ponujajo strokovno zahtevnejšo pomoč, predvsem ženskam, žrtvam nasilja in odvisnikom od trdih drog. Kot generalni tajnik slovenske Karitas je bil Imre Jerebic vedno znova postavljen pred izziv, kako izoblikovati rešitve in se odzvati na stiske ljudi, da bo ta pomoč učinkovita, usmerjena samostojnosti in odgovornosti prijemnikov ter obvarovala njihovo dostojanstvo. Uspešnost slovenske Karitas pri zagotavljanju celovite pomoči več kot 150.000 ljudem v stiski potrebuje, da se Imre Jerebic s tem izzivom uspešno spoprijema. Znane so številne humanitarne akcije slovenske Karitas, izvedene tudi na njegovo pobudo. Že v 90. letih je z velikim srcem sodeloval pri nastajanju prvega materinskega doma. Pozneje se je od njegovi neustavljivi energiji oblikoval program za pomoč odvisnikom od drog. V 15 letih je bilo ustanovljenih 6 komun, zaradi katerih je na stotine odvisnikov lahko zaživelo polno in odgovorno življenje. Pripravljenost sodelovati je ena ključnih odlik Imreta Jerebica, saj je dejavno tudi v strokovnih forumih v svetu Fundacije za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij in v socialni zbornici, v kateri je bil med glavnimi ustvarjalci etničnih načel na področju socialnega varstva. Svojo moralno jasnost in je tako prepričljivo izprašuje
Ljubljenec je izjemen človek. Človek velike etike, človek s velikim občutkom za sočloveka. Človek, ki je v vsej svoje dejavnosti svetoval, da je edini motiv, ki ga vodi v njegovem delu, skrb za sočloveka. In to moramo oceniti. To treba oceniti v vsaki družbi, posebej pa še v družbi, kakršna je naša, ki je družba v tranziciji in ki je družba, kjer se moralne vrednote še vedno iščejo. Pri Imre dve jedinci jih lahko najdemo in prav bi bilo, da bi nas te moralne vrednote, ki jih je tako uspešno in tako vsestransko zastopo in zastopo in Imre jedinci, da bi nas teme vrednote nam dokovali. Čim širše, te bolje. Poleg te temeljne moralne kakovosti, tega temeljnega, te temeljne moralne izjemnosti, Imre Jeremić pokazal številne talente. Talente za to, da probleme, ki nastajajo in ki so vedno novi, poišče sam, da ne čaka, da pridejo problemi k njemu. Ampak da jih poišče sam, da poišče ljudi, ki so pripravljeni pomagati in da to tudi rešite. To govorim tudi iz izkušnja, ker v zadnjih štirih letih sem imel velikokrat priložnost opraviti posvetovanje s komentarjem in socialnimi organizacijami in vedno bilo treba zelo srbno poslušati ocene, ki bi dal Imre Jeremić, ker bi vedno smo iz teh ocen izvedeli, kakšni socialni problemi pri nas nastajajo, kje nastajajo, na koji je treba reševati in kako lahko bolje sodelujemo, da jih bomo reševali. Tretja njegova velika kvaliteta in velik talent je sposobnost sodelovati. Pokazal je, da je v tem svojem temeljnem pravnem prepričanju in v tem velikem organizacijskem talentu tudi veliko prostora za sodelovanje z vsemi, ki želijo dobro. In to je izjemno veliko vredno. Iz tega sodelovanja, iz vseh teh oblik in iz vseh teh pripravljenosti smo se v Sloveniji že veliko naučili in verjamem, da se bomo v prihodnje naučili še več. Vse to potrebujemo. Pokazal tudi velik talent za to, da delo socialnih in humanitarnih organizacij predstavlja javnosti, da javnost bolje razume, za kaj gre in kako pomembne so te dejavnosti. In seveda, vse to skupaj je ustvarjalo, pomagalo ustvariti tisto, kar pomeni Slovenska Karitas danes. Slovenska Karitas je izjemno pomembna organizacija, izjemno pomembno gibanje. Kaj znamo je naš potrošnik, ki bolj to organizacijo, ta čas je tako povedal, da je prednost te organizacije njen pomen, njena izjemnost, rasa ves čas in da bi bilo dobro, da bi smo meni vsi pomagali, da bi te dejavnosti uspevali tudi v prihodnje. Ker problemi so tu, potrebe so tu, reševati moramo in sodelovati za to reševanje moramo vsi. In če se bomo kdaj vprašali, kako naj bo videli to sodelovanje in če ne bomo imeli takoj še pripravljeno odgovor, bo poklicali in preverjali. Zaključil bi s tem, da ta drugi aplavz kaže o izjemno cenjenje Imre, kako radi najmanj nekaj malo v Sloveniji. Želimo mu, da bi še dolgo in dobro delo v koristi ljudi in želimo, da bi tako s tem delom tudi naša družba kot celota čim bolje uspela. Hvala vam.
predsednik za oblikovanje, ki me je zares presenetilo in ga spoštljivo sprejemam. In ga z veseljem delim z vami vsemi, ki ste se tukaj zbrali. Kajti skupaj s sodelavci Karitas, tako kot ste omenili, skupaj bodi se z vladnimi ali nevladnimi organizacijami, tkemo, pletemo mrežo dobrote, solidarnosti in upanja tudi danes. Ko se oziram na 20-letno prehojeno poddela na slovenske karita, seveda ponižno podavljam, da sem ta dar služenja, darovanja in solidarnosti prejel od zgore, pa tudi v moji rodni družini in vseh ustanovah, kjer sem se izgajal in delal. In seveda imam tudi danes možnost razvijati in piliti te darove, bodi si v osebni družini, med prijatelji in med vami vsem, ki ste se tudi danes z mano zbrali in da se veselimo te priložnosti. Hvala vam vsem, ki ste tukaj, kajti to odlikovanje delim z vsemi vami. Seveda se tudi zahvaljujem za ta dar, ki sem ga prijel od zgore, tako vem, da tega se zavedam, od Jezusa Kristusa za poklic služenja. Seveda to odlikovanje zavezuje in v tem je njena teža. Zavezuje mene, zavezuje vsem nas, bodi si sodelavce Karitas in druge prijatelje in vse, ki delamo na družbenem ali na humanitarnem področju, da še naprej rastemo skupaj, da tako v dobrih časih ali kriznih časih ne bi zatajila solidarnost, ne bi zatajilo upanje, ne bi zatajilo sočutje do sočloveka, ki nas rabi. Zato je odlikovanje priložnost, da to naše veliko srce, dobrote, čutenje, solidarnosti z ubogim v naši družbi, ali tudi izven meja naše domovine, nekoliko pridobi na resko. Da se veselimo, da smo to, kar smo. Tako kot smo slišali dobrih 11.000 prostovoljcev, dobrih ljudi, ki nekako poskuša to dobroto v današnji potrošnji še usmerjeni čas usmerjati, ker ta naš čas nas krvavo potrebuje. In končno je to odlikovanje sveže žare upanja za tistih 150.000 ljudi, ki se k nam zrupajo, prosijo pomoči, ali tistih nekaj 10.000 ljudi, ki so posebej stiskani. In to, da preko nas, preko naših src, začutijo, da smo živi. Da jim ne ponudimo samo paket hrane ali suho svetovanje, pač pa tisto človečnost, ki gradi človeško dostojanstvo. Da začutijo naše srce, ki vidi, ki čuti, ki so doživlja in tudi daje sebe. Še enkrat vam, prisrčna hvala, spoštovani Gospod, predsednik, tudi vaše soprovi, hvala. Hvala mojemu predsedniku, dr. Marjemu, da lahko skupaj, kar Marjemu, našo veliko dar v Karitas. Hvala sem vam, sodelavci, prijatelji, da smo danes tukaj. Hvala moji družini, da promoviramo dobrot